Društvo likovnih ustvarjalcev v Kamnu Skulpte se je v Novomeški galeriji Kocka predstavilo z letno razstavo V kraljestvu povodnega moža. Gre za nadaljevanje njihovega odmevnega projekta Povodni mož ob Krki, v okviru katerega so nastale tri skulpture o pešpoti Portoval. Izvirni projekt so nadgradili z 21 novimi skulpturami. Da je bilo nekaj posebnega tudi odprtje te razstave, pa sta poskrbela orgličar Oto Nemanič in kitarist Marko Pršina.